Ej, folk, sponsor tega videa je igra World of Warships. Gre za vrhunsko taktično igro, kjer se na prelepih morskih mapah bojuješ z zgodovinskimi ladjami. Tako je, navdušujte se nad navtično zgodovino med tem, ko jo razstreljujete. Lahko igraš sam ali pa s prijatelji v ekipah in na voljo je več kot 400 bojnih ladij. Če pa se registrirate preko mojega linka, dobite poseben začetni paket v vrednosti 25 evrov, ki vključuje 200 dublonov, 2 zajebane ladje, 2,5 milijona kreditov in 7 dni premium računa. Veljavno samo za tiste, ki se prvič registrirate. Tako da preizkusite World of Warships preko linka v opisu, če še niste, ker je res carska igra in ker preko tega direktno podprete mene in moj kanal. No, zdaj pa gremo na video. Če ste kaj na slovenskem internetu, ste mogoče pred kratkim zasledili javno soočenje med Igorjem Bračičem, znanim tudi kot Sadež iz dua Slon in Sadež, in skupino prikupno odpiljenih anticepilcev, ki so se zakampirali pred RTV-jem. In kot bi lahko pričakovali, je bilo pestro. Starši, namesto da danes peljete otroke na sladoled, jih pripeljite pred RTV. Vse tudi tu v bližini je sladoled. Otroci bodo kdaj biti. Gremo jaz domov po otroka, pa ga pripeljem sem, zakaj bi hodil v živalski? Sadež, pa vem, da se kliče Igor, ampak meni je bolj všeč ga klicati Sadež, je kar na hard začel ta verbalni dvoboj. Ampak proticepilci so se precej hitro obrnili okoli in pokazali, da na njih ni prav nič norega. Evo, vidite, še en lep primer. Ko človek drugim očita tisto, kar je sam. Mislim, da je gospod Slon in Sadež, če se ne motim. Lega satanista. Glej ga satanista. Pač ne vem, zakaj se folk toliko spravlja na njih, da so nori. Oni so samo ljudje z drugačnim mnenjem. No, če kdo še ne pozna teh proticepilcev, gre za gibanje Osveščeni prebivalci Slovenije. Oziroma skratico OPS. Ful doro, ko se greš neko resno civilno inicijativo in si ne moreš najdeti imena z boljšo kratico kot OPS. Škoda, da se niso poimenovali kaj bolj primernega, kot recimo Dejmo enkrat, bodimo inteligentni, logični, iskreni. Ali pa borci udarnih dejanj, ampak lepe etike. Čeprav, okej, mogoče je malo preveč pričakovati, da si bojo našli normalno ime od folka, ki ne zna niti držati telefona vodoravno, ko se snema. Argument vam dam, da podale ste, ker ne verjamete, ne rabim, jaz vam pa povedal, zakaj ste podale, ker se nočete cepiti, zato ste podale. Mislim, tukaj gre po moje Sadež kar malo mimo. Sej verjetno imajo malo zablojene razloge, zakaj se nočejo cepiti, ampak ne moreš nekomu reči, da je budala. Dala, ker se noče cepit, potem, ko so lih kar kričali na te, glej ga satanista. Ne, ta folk ima bistveno večje težave od tega, da samo ne mara cepil. Ne obstaja virus. Vi imate odločbo, da virus ne obstaja. Ja, te ljudje ne samo, da ne verjamejo v cepiva, oni ne verjamejo niti, da obstaja virus. Kar... Zakaj pol folk zboleva in neha vohat zadnje čase? Mislim, razumem, da bi to govorili na začetku 2020, ko še noben ni bil bolan praktično, ampak zdaj že skoraj vsi poznamo nekoga, ki je zbolel ali pa smo zboleli za covidom. Na tej točki se moraš iti že res neko bizarno mentalno gimnastiko, da se uspeš prepričati, da virus ne obstaja. Res si moraš reči, dejstva se ne skladajo s tem, kar jaz govorim. Ops! Ja, mogoče pa niti ni tako zgrešeno to ime v bistvu. No, na tej točki bi normalen človek ugotovil, da ne bo prišel daleč zdravo logiko pri tem folku, ampak Sadež iz nekega razloga ustraja. Pa vi tudi ne! Jaz pa imam dokaz od strokovnjaka! Ne, nimate ga! Vi imate en papir, ko ste nekaj gor napisali, to ni nič! To ni nič! Jaz to delam en not, pa fotokopiram, pa gor na... Če jaz napišem na list, da ste vi nori, pa si to fotokopiram, a je to dokaz? Tukaj se sicer strinjam z njim, ampak ne vidim smisla v temu, da to sploh rečeš na glas. Ker itak človek, ki to razume, bo že sam videl problem v tej logiki, preden mu karkoli rečeš. In človek, ki tega ne razume, ga ne bo videl ne glede na to, koliko krat mu probaš to razložiti, ker noče ali ker ni sposoben. Mimo grede, če vas zanima, kateri strokovnjak je dokazal, da korona ne obstaja? Pašel sem, katere veje medicine. Profesor dr. Igor Švab. Kar je ful zanimivo, da so od njega dobili dokaz, da COVID ne obstaja, ker veste, kdo se s tem dokazom ne strinja? Profesor dr. Igor Švab.
Ne vem, kateri dokument kažete, ampak jaz zanesljivo nisem trdil, da virusa ni. Gre za nedopustno manipulacijo z mojim imenom in položajem medicinskega strokovnjaka. Ja, vem, kaj takega. Če bi od koga pričakoval, da bojo njihova dejstva štimala, je pa to definitivno od folka, ki se sredi dneva dere po ulici. Kako presenetljiv preobrat, sploh potem, ko vse njihove ostale trditve slonijo na tako trdnih temeljih. Kar nič ne obstaja. Če vprašaš te ljudi, so virusi lih tako izmišljeni kot vile, škrati in eskimi. In knjige za mikrobiologijo po njihovo verjetno sodijo v kategorijo miti in folklora. Ni pol čudno, da vlečejo še take logične povezave v lajfu. Pa not se pa sploh, zakaj veš, not je televizija, not se dela program, kaj imate vi tam not za dela? Programiranje. Ja, ker tako deluje jezik. Če imajo dve besede isti koren, pol pomenijo isto stvar. Njihov bog je Buda, Budale. No, potem pa se je Sadež končno spomnil, da če že zgublja čas temu folku razlagati stvari, bi lahko za to bil sej plačan. Okej, dajmo tako. Jaz vsakim od vas sem se pripravljen staviti 1000 evrov, da korona obstaja. Gremo do notarja in se stavimo za 1000 evrov, a ta virus obstaja. Lado, a greš tako staviti, evo. Okay. Problem tukaj je samo, da tudi če bi ta stava nekako bila pravno veljavna, kako boš temu folku točno dokazal, da COVID obstaja? Če mu najdeš zdravnike, ki pravijo, da COVID obstaja, bo on našel enega, ki pravi, da ne. Če mu najdeš nekoga okuženega z virusom, bo rekel, da to je samo hud primer prehlada. In če mu direktno pokažeš jeben virus pod mikroskopom, bo rekel, oh, to je lahko karkoli, ker iz njegovega vidika je v bistvu res, ker itak ne ve, kaj gleda. Pa v bistvu jaz in vi niti drugače. To recimo ni slika koronavirusa, ampak gripe. Ne se sekira, če ste nasedli, jaz bi tudi, ker dobesedno nimam pojma, kaj tukaj gledam. Resno, kar se mene tiče na tej sliki, bi lahko bilo karkoli od virusov do krogov v pšenici. Ko da ta stava je problem že z nekom razumnim, kaj šele s tem folkom. Mislim, glejte, kaj so za njih dokazi, da COVID ne obstaja. Naprej, Inštitut za mikrobiologijo in imunologijo prav tako ni izvedel znanstvene študije, ki bi dokazala vzročno zvezo med SARS-CoV-2 in domnevno nalezljivo boleznijo COVID-19. Torej, ne da bi naredili raziskavo, ki ne bi odkrila vzročne povezave, ampak na nekem inštitutu niso sploh naredili nobene raziskave in to po njihovo pomeni, da COVID ne obstaja. Kar je približno tako glupo, kot če bi rekli, da inštitut Jožef Štefan ni nikoli naredil znanstvene študije, ki bi dokazala povezavo med tem, da daš vodo na ogen in med tem, da zavre in zato oni ne verjamejo v toplo vodo. Tem folkom se ne debatira, takim ljudem se malo smeješ in greš dalje, kar je potem na koncu končno Sadežu potegnilo. Pada, vi v vseh teh letih ne veste, da svet vod globalistična mafija? Jaz vem, če sem ja, ne veste, ti smo veš, če sem jaz reptil, ne veš ti tega stvari? Jaz sem reptil, jaz sem si dal rep od strani 3 leta nazaj. Zato, ker ste navadni provokatori in nočete resnice slišati. Ne, jaz sem vrhunski provokator. Vam še enkrat? Vam še enkrat? Mislim pa moje večja šansa, da jaz najdem dokaz, kot ti, Jurija. In še dobro, da mu je, ker če smo čisto iskreni, eni od njegovih argumentov mest niso bili lih za se hvaliti okoli. Mi imamo v Sloveniji ful strokovnih služb, ki so pač že vse razčistile in se ne rabimo več o ničemer pogovarjati. Sploh o tem, kar vi trdite, se ne rabimo. Mislim, to je naravno zblesavo. Ne rabimo razmišljati, ker imamo strokovne službe, ki razmišljajo na mesto nas, je tako glupa trditev, da me vmes že malo zaskrbelo, da se ni Sadež kaj nalezel od teh proticepilcev. Pa ne mislim COVID-a. No, ampak kar je bilo še zanimivo, je da proticepilci niso trosli okoli gluposti samo o virusu, ampak tudi o nacionalki. Se ve, zakaj se trese, ker ne more verjeti. Zato, da se stavljamo zgubi službo in bomo biti
Gospa, jaz nisem zaposlen na RTV. Jaz sem samostojni podjetnik. Ja, ampak vas SP. Mi plačujemo, vidite, z našega denarja. Mislim, ironija, da govori, kako bo mogel delati nekdo, ki ima čas sredi dneva kričati okoli gluposti po ulici, je neverjetna. Ampak dejansko mi je tukaj skoraj še bolj zanimiv njihov pogled na to, kako RTV dela. Oni so v naši službi, gospod. Ne, niso. Ne rabijo se. Ne rabijo se za vsakim pogovarjati. Delodajalka. Takrat nisem, Mira. Vaša. Vi, ti niste njegova delodajalka. Sem, ker RTV prispevek, kako pokažem, no? Ta folk dejansko verjame, da ker plačujejo RTV prispevek, lahko zdaj folku tam govorijo, kaj naj delajo. Ne. Dragi anticepilci, morate razumeti, da res plačujete RTV prispevek, ampak za razliko od večino od ostalih stvari, ki jih plačujete v življenju, glede tega nimate izbire, ker je prisilen. Veš, kaj lahko ponovadi narediš nekom, ki dela zate, ga odpustiš. No, pri RTV-ju te opcije nimaš. Moreš jih plačevati, če so ti všeč ali pa ne. Tako da jim je za vaše mnenje, kaj bi mogli početi tako ravno, kot povprečnemu najstniku za istovetnost podatkov na internetu, ko vidi ta gumb. Njih ne plačujete za njihov program. Programiranje! Ampak zato, da vam ne zarubijo stanovanja. To, da delajo za vas, ker jim dajete denar, je kot če bi rekli, da mafija, ki vas izsiljuje za denar, da vam ne zažge restauracije, dela za vas. In da bi potem klicali njihovega šefa, da vam pride prepleskat ograjo, ker ste njegov delodajalec. Ne, to ni narava vašega odnosa z njimi. Oni vam ne ponujejo storitev v zameno za vašo plačilo, ampak vam ponujejo plačajte ali ogen. Ampak ta folk tega nekako ne razume in so se po incidentu s sadežem svojo teorijo odločili preveriti tako, da so udrli v RTV. Vi ste v naši službi! Vi ste v naši službi! Oni so zgleda mislili, da bojo kar prišli not in oni jim bojo rekli, okej, danes zgleda vi vodite dnevnik. Mislim, nočem reči, da so malo zmedeni glede vsega skupaj, ker se mi zdi, da je na tej točki tehnično pravilnejši termin kompletno fuknjeni. Ampak zabave ni bil samo njihov udor na RTV, zabavno je bilo tudi, kako so na RTV-ju o njem poročali. Odgovorna urednica Manica Janežič Ambrožič sporoča, da gre za nedopusten napad na medij, novinarstvo in demokracijo. Sveda gre pa za hud napad na našo hišo, na javni medij, to zelo obstojamo v najbolj ostri obliki, ta napad. Zanimivo, ker ko kakšni vegani udrejo nekomu na kmetijo in mu naredijo dejansko škodo, je to protest aktivistov za pravice živali. Ko pa te ljudje pridejo not v RTV in se malo uležejo po tleh, je pa to nedopusten napad na medije, novinarstvo in demokracijo. Lepo vide, da jim je skrb za dobro družbe na prvem mestu. Res so v službi naroda pizd, no in le kakšen bo zdaj razplet s temi protestniki. Bojo nehali motiti zaposlene na RTV ali se bojo njihovi protesti nadaljevali. Mislim, da lahko v imenu širše javnosti rečem, da je odgovor na to vprašanje, koga boli kur. Pač nek zmeden folk se dere svoje teorije pred stavbo, ki že desetletja ne proizvede nič gledljivega in nam zato računa. Kdorkoli tukaj zmaga, ne bom lih žalosten za drugo stran. In to je to za ta denar. Lajkajte ta video, če mislite, da korona obstaja in naročite se na moj kanal, če hočete več podobnega programiranja. Hočem reči programa. Ops, ajde satanisti. In ne pozabi downloadat World of Warships preko mojega linka v opisu. Sem pozabil prej posnet.